Že več kot 40 let vsako leto konec meseca maja občina Grosuplje gosti niz prireditev Teden gozdov. Letošnji naslov dogodka je Gozdje kultura. Poveže vse institucije, ki skrbijo za slovenski gozd in širši javnosti posebej predstavi pomen gozda in gozdarstva za blaginjo celotne družbe. Skupaj z našim dogodkom pokaže, kako močno si želimo občini Grosuplje razviti ta del turizma, zelenega turizma. Približno 80 prireditev imamo v okviru vseh deležnikov, ki smo jih združili kot običajno v tednu gozdov. To temo Gozdje kultura lahko povežemo tudi z različnimi načini aktivnega preživljanja prostega časa v naravi, s turizmom in pohodništvom, z varovanjem naravnih vrednot. In prav zaradi tega so obeleževanje letošnjega tedna gozdov in pa osrednjo prireditev, ki bo to soboto povezali z otvoritvijo nadgradnje naravoslovne krožne učne poti po sledih Vodomca in vaškega jedra Cerovo. In ta naravoslovna učna pot oziroma razširitev, ki ima poleg pohodništva namen tudi spoznavanje gozda in življenja na njem, bo res pomenila veliko, veliko dodano vrednost. Ker zdi se mi, da obiskovalci, ki doživijo v naravi oboje in naravo, naravno dediščino in kulturno dediščino, da se sem vedno radi vračajo in tudi naprej povejo to, priporočajo lokacijo kot odlično. V to naravoslovno učno pot bosta vpleteni dve njihovi najmočnejši turistični točki. To sta Županova jama, ki je pravi podzemni biser slovenskega krasa, in pa tabor Cerovo, ki je eden redkih protiturških taborov na Slovenskem, ki se je ohranil do današnjih dni. Tako da ta krog je 5,2 km. Za tiste, ki pa mogoče niso sposobni ali pa si tisti dan ne želijo tega kroga narediti, lahko pa v podlomu uberejo pot proti Cerovom, ki pa je krajša. Že v petek pa bo potekalo srečanje Evropopotnikov 2018. Te evropske pešpoti so dolge 60 tisoč kilometrov, to popotniško zvezo pa je včlanjenih 32 držav. Ena izmed njih je tudi Slovenija, ki ima tri takšne poti, dolge pa so 1000 kilometrov. Naše pešpoti vsako leto prehodi približno tretjina tujcev. Evropopotniki so vsako leto srečamo na drugem mestu v naši državi. Srečamo se v ta namen, da se skupaj snidemo, da se imamo fajn normalno, predvsem pa zato, da na vsakem delu, drugem delu države na nek način promoviramo evropske pešpoti in dodamo neko vrednost. Sam pohod se bo sicer v petek pričel ob 8 uri zjutraj v Jevnici in zaključil v soboto ob 15 uri v Cerovem, kjer bo svečanost ob srečanju Evropopotnikov 2018. Svečani otvoritvi nadgradnje naravoslovne poti pa bo prisostvoval tudi predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša.